govorite svoje besede. A veste? Ne, a veste kaj? Ne, nisem. Ne, zelo star ste, doktor, v redu. Ne, ne gre za to. Vaša, gre za to, da se je to nezaupanje sedaj izpostavilo. Jaz sem dolgo, očitno dolgo zaupal. Ja, točno se je izpostavilo tistega trenutka, ko ste videli, da ste zgubili notranjo moč. Za Boga mila. Kakšno notranjo moč? Kakšno moč, gospa profesorica, sem pa jaz sploh tukaj imel? Recimo to, da ste imeli... Kaj sem tukaj jaz počel? Jaz sem sedela v luknji zaradi mladih raziskovalcev.